mi, da smo zdaj na postaji, zdaj pa čakamo, da se ona kjer bolj smrma. Da igramo kar. Mi, da smo najbolj komfortabli oblečena, kot je možno. Mela dobiti en seznam. Že takoj, ko smo prišli na bus, smo imeli neke probleme. Nismo znali po nekih problemih. Da, ja, tako da, zdaj se pravimo. Da še tako je pa. Spala sem. No, zdaj gre ni naspati, jaz pa. Jaz pa. Spati. Se ne pomeni, da snemala, zato ker bomo spala. No, dobro. Zaljubljencov je na tem avtobusu, joo. Ok, se le imamo sam še pa ure do Kartalanda, mislim da. Still life. Mi smo tlale. She's so excited. Prijazni gospod varnostnik me je vprašal, če vam slučajno nož s sabo. Ne, jaz pa nimam nože, pardon. Prašu. Kaj se vola tam slikala po vrlo? Oh my god, to je vrlo vrlo. Se čakamo na kartu. Tole pa je. Ok, karte smo dobila. Karta tale s prevozom prek kupon, kot sem kupil, je 49,90 €. Potem sem mogel dati pa še na osebo, mislim, da 9 € za prijavnino. Pa še nek tisk so mi računali, sploh ne vem zakaj. Ok, zdaj le gremo mi do noter, upam, da nam jo bojo sprejeli. Kaj bo, če nam ne sprejeme? Pa ne. Kaj bo, če nam jo ne sprejeme? Čau. Ok, na meni mama tako, da ko gremo na vsak vlak, da bomo povedala oceno. Od 1 do 10. Najprej na neki lahkega, da se jaz navajam. Prosti pad? Buka si fukel. Pa kaj si fukel? Na prosti pad sploh ne bom šla. Ne, ne si ne upa na prosti pad. Lekko špukajo. En druga. Prvo smo se odločili, da gremo na Magic House, zato ker je ful mala guža pa ful ljudi spremlja, tak da... Ja, še en 20. Kaj pa kjer vse zjebava, tam bodo vengel za 6 ljudi. To se bo rad zemljala. Jaz bom šel s tistim en selfie narediti 100%, nije gre zran? A? Za njim bomo šla selfie narediti, bro. Če bo še tle. Na? Ja. Lega, lega, lega. Ok, Magic House. Ocenima, koliko je bilo? Ti? Ne vem, od 1 do 10. Kako sker je bilo? Pač, to se... Ne bom ruindu, pa vam povedal, kaj drugač je v Magic House. Ampak vam lahko samo ocenim, zato ker to, če vam ruindam, ni poved zanimivo za vas, če bo to kdaj šli. Kaj to zdaj sker? Kako je bilo sker? Ok, ja, sker je, koliko je bilo. Jaz rečem 2 od 10. Ok, 3. 3? Ja. Ok, kako je bilo pa tako zanimivo, pač neki tak noga, ne vem kako bi to bilo. 8. Jaz se trečem tako, 7-8 od 10. Ok. Kaj je, zdaj kje je Raptor? Tlele imaš, sad moram iti. Zdaj le gremo na Raptorja, če ne bo tu gužve. Moj najljubši tukaj je Oblivion ali pa Raptor, zato ker so tako najboljši za sedeti. Mislim, se bomo videli. Več ne vidiš, no. Vse bo vredno. Lej, sploh ni gužje, what the fuck? Raptor. Strašljivo. Od 1 do 10. 8. 8? Ja. Oj, oj. Jaz dam... 5,5. Pa si ti normalen? Če veš, kako so oni hudi? Jaz bi skoraj skupila že pri tem. Pri prvem folu, pa je, da je
da je skoro skupi padla. Pač tako bolje skeri, ker najkrat zmanjka une, kako se reče. Ti pač ne vidiš več, vidiš tam tako do dol padaš. Na vecema je drugač, nisem se skoraj poščal tam. Tole je pa za našo Nino. Lej to. Jo, ko bo letela. A si za to? Ne. A pa pa neč. Grem pa sam. Ne? Kaj bi pravite? Če mi enega medvedka zmagaš, gre s tobo. Pa to je ne mogo zmagati, ker si daj to špijola. Jaz moram še vedno veš kam. Levam ga. Le kako je nasmejan. Iha. Ok. Dej, las, prvo vece. Dej, to je leto. Pa posod me, to je leto. Sam zdaj, ko jaz ravim pa nimam. Kamera je tukaj noter. Mislim da. Ko padeš. Zdaj gremo na Obliviona. Nino je ful strah. Bomo videli, kako bo. Mene ni, še zaenkrat. Pa tam pa če me bo. Kar naenkrat sem lačen, rato, pa sploh ne vem zakaj. Škaj pojedla, zdaj ko gremo. Ne? I'm excited! Tukaj izgleda glih obrazno, kot da je mene strah, pa Nina ni. Ja, ej! Jaz dam za Obliviona 8 od 10. Ja, jaz isto. Ona je mi žala, ta prvi foil. Ja, prvi foil sem mi žala. Ampak še vse en je ful strašno. Zdaj pa ne vem, kam greva, bomo videli še. Ok, kam greva zdaj? Ne vem. Na tega. Ne vem, kak se imenuje. Krožniki, I guess. To je lepo, model. Nina je dobila njen wrap kebab. Thank you. Ok, zdaj smo bila na Blue Tornado tu, jaz ga kot strašno ocenim 7 od 10. Pač jaz ga pa ne bom ocenila, ker mi ful ni bil všeč, se prečujem tisti, ker bi všeč. Ampak meni ful ni bil všeč zato, ker je ful ruka in tekr glava, tak tak. In mi je žilca v nosu poša in mi je začela kri teč. Tak ful je kri začela teč, ker ne nalo. Ampak pač ne med vožno, pa ko sem prišla dol, ko smo šla gledati slike, potem mi je začela kri teški, ja, ful. Zdaj sem je lepo slashje kupil, zdaj le gnala pa še po njen wafel s čokolado. Nina, kako si? Horibu. Moja Nina je še kar bolana. Že en teden, več kot en teden. Vaser! Zdaj malo vrjak, ne? Zakaj jaz? Jaz ležim zeleno travom, kukar šla Nina na WC. Oziroma čaka na WC. Jaz sem tak zmatran, vse smo prehodila, najmanj trikrat. Ok, ura je 20:05, mislim da. 15 do 6 moramo biti midva pri avtobusu. Lahko vam sam povema, da je moj najljubši vlak Raptor. Ja, moj tudi. Zato, ker je tak najbolj, pač nič te ni strah. Tak ful si... Ful se počuti safe, zato ker se ful počutiš pritrjeno. Ja. Jezdi, kot da boš padel, ko te obrača. No ja, ja, priporočamo sigurno. Pa, če se še niste naročili, pejte se hitro. Pa se vidimo naslednjem. Čima. Čima. Adio.